Preko Marije pridemo k Jezusu. Hvalim Jezusu, Marija. Je pa bila Marina želja, kaj naj bi molili in zakaj. Zakaj so tudi se je začela Marija prikazovati. Pravi, Bog je tako žaljen in prav posebej od tistih, ki so izbranci. To se pravi, Bogu posvečene osebe, duhovnike, redovnike, redovnice in pravi, da jih veliko se pogublja. Zato je Marija prve besede, ki je izrekla vitkini Pierini Gili, molitev, pokora, zadoščevanje, da bi preprečili ta veliki odpad in pač, da bi ljudje, posebno te duhovnike, da se ne bi pogubljali. Gre pa tudi za, ne samo za svetost duhovnikov, redovnikov in redovnic, ampak tudi za svetost družin. In te molitve, ki so tukaj, ne bi bile tudi namenjene tudi prav družinam. In to je pa lahko bi rekel zdaj nekaj zelo aktualnega. Prosila je, da naj bi vsakega 13. v mesecu slavili kot poseben Marijin dan. 13. julija naj bi bilo vsako leto, bi bil pa praznik ali dan rože skrivnostne. 8. decembra naj bi vsako leto slavili v poldne, tako imenovano uro milosti, ki bi trajala od 12. do 13. In če kdo to uro ne more priti v cerkev, naj moli istočasno doma, pa bo prav tako prejemal milosti. 13. oktober naj bi leto slavili svetovni dan zadostivnih svetih obhajil, ko je tudi spet zadoščevanje. In s tem, da bi pri sveti maši prijeli obhajilo in ga darovali v zadoščenje za žalitve Boga in Marije. K studencu milosti v fontanelah pa naj bodo spokorne procesije ob molitvi, pokori in zadoščevanju. In tako je tudi ta opus, en delo rože skrivnostne, opus rože skrivnostne, ki je ustanovljen v Esnu, in ki vsak mesec roma en teden v Italijo, v Fontanele oziroma Monte Chiari, pa je poseben obred, da sta dve procesiji, ena je v petek in tam med procesijo se moli v latinščini tri roce in v soboto prav tako. Nosijo se kipi v procesiji, križi in pa slike. Ljudje prihajajo z vseh koncev, tudi z teh sosednjih dežel, ampak večji del pa prihajajo pač iz Nemčije. To je vedno en avtobus, ki je približno 70 ljudi, včasih je bil poln, včasih pa tudi ne. Ampak ljudje so vztrajali, večinoma so to bili zvesti, starejši ljudje. Moram reči tudi en gospod, ki je bil že 92 let star, pa je kako s kakšno vitalnostjo je zmogel to romanje. Kaj Marija obljublja vsem, ki jo bodo častili? Naj opravijo dobro življenjsko spoved in bodo prejeli duhovni mir. Vsemi katastrofami ter vidnimi in vražniki bom varovala njihove hiše in stanovanja. V družinih bom izprosila mir. Uslišala bom prošnjo, ki se bo ujemala z Božjo voljo, z voljo nebeškega očeta. Duše bom obvarovala težkih vic, zato se pa varujte vsakega greha, tudi malega. Stalno v Božji milosti ali posvečujoči milosti rečemo. Varujte se sovraštva, obrekovanja, prepirov, spletk, krivic, laži, krivega pričevanja in nedeljskega dela. Vse te grehe nebeški oče hudo kaznuje. Da bi potolažili Božjo jezo, zmolite vsak dan 3 oziroma zdaj 4 dele rožnega venca. 4 rožne vence. Molite noč in dan z velikim zaupanjem in čistim srcem. Ljubite mojega sina Jezusa, ki je že vse preveč žaljen. Sveti Evharistiji je najvišjo čast. Obhajilo sprejemajte kleče in na jezik. Gorje oskrunjevalcem najsvetejšega zakramenta. Zato je toliko kazni in nesreč.
Молите с великим заупанием и за со душо, сай нимате никога другега, кот само мене и моего любленного Сина Иисуса, за час и за вечност. Наши гледалцы повабим, морда, да би молили за светост духовников своих жутников, чули за свое најдраже. Želim vam, da bi vas vedno spremljal Božji blagoslov in Marijino varstvo.